Od sedaj naprej me lahko najamete tudi za petje na pogrebih. Naj bom z vami od začetka do konca. In najboljš, rezervacije so možne tudi vnaprej. Predstavljajte si 20.000 SS-ovcev, črne uniforme, prapori, bakle in vsi delajo ahoj, ahoj. Še sreča, da gravitacija dol uleče. Za kva? Trgač litijoške oči lezle. Edino koprive imajo to neko mistično magičnost, kakr zdravijo, če padeš v koprive. Nikoli novenega ne slišite, da bi rekel, ej, odkar sem padel v regrat, fuck diabetes. Če ti vidiš tipa, ki poriva tako voziček za ene 100 evrov robe, to ni bila njegova ideja, stari. On se tega ni sam spomnil, veš. On je telo po listku. Sebastian Cimerotič in njegov seks. Ajde, mala, sleči si do spodne hljačke, da ti najprej zadriblam klitoris, pol pa takoj še ščeritovčik. Prijete domov, vaša ima malo slab dan, malo je tečna in ti hoče sam tako malo potolažit, uno. Ona se prvič od dneva malo sede, veš, tako se razkomoti, prije za njo. Reka, da je najhujši del je pa to, ne? Da ko diha, pa je voke gleda. Ko da namerno provocira. Tudi naše telo se odziva na arbitražo. Ker ti še zmeraj ponujaš nekako trdino v vrh. Ona pa Piranski zaliv. Slovenc bitcoine, Bosanc prtičke. Slovenc avto, Bosanc prtičke. Slovenc hišo, Bosanc prtičke. Slovenc vikend, Bosanc prtičke. Slovenc službo, Bosanc bolniško. Na kateri prodaja prtičke?